Dobrodošli na snemanju 10. sezone Slovenija med talent. Tudi letos pri ustvarjanju oddaje razmišljamo o okolju, kar pomeni, da se držimo smernic zelene produkcije. Kaj pa to je? Pojdimo pogled. Aleš, daj nam prosim povej, kako se tega držimo pri scenografiji, pri rekviziti. Živijo Aljoša, recimo tle vidite en zelo zanimiv rekvizit, tole drevo recimo smo reciklirali z Masterchefa lanskega leta, malo smo ga preuredili, dodelali pa dali te češnje cvetove, tako da v bistvu je v osnovi star rekvizit, ampak deluje kot popolnoma nova stvar. Tako da pogosto kot kakšne dodatne luči, ki funkcionirajo v naših rekvizitih, uporabljamo vedno LED luči, uporabljamo tudi vedno LED video vole, tole tudi nekaj. Pogosto uporabljamo tudi kakšne naravne materijale, tole, ki vidite tle, je popolnoma naravna trava, to je tudi en rekvizit za eno točko. Lej, mi dva lahko povemo, da smo pridni. Pridni, takole je voda, samo iz flašk, ki se ponovno napolnijo. Tako, plastike ne uporabljamo in cela ekipa ima takele flaške. Tako, scenariji pa večinoma obstajajo samo v oblaku. Tako, v digitalni obliki. Urejamo, nič kaj ne printamo in tudi odpadke pridno recikliramo. Tako da fajn smo. Fajn. Prav, čestite. Prav. Za kostumografijo naših talentov in nastopajočih pa skrbi Deni. Deni, živijo. Živijo. Trudimo se biti čim bolj trajnostni in oblačila velikokrat dobim v fundusu, katera potem priredim, da so uporabna za točke nastopov, talentov in plesalcev. Fundus je en velik prostor, kjer hranimo vsa oblačila tudi iz prejšnjih projektov, da jih lahko spet ponovno uporabimo in tam se nahaja več tisoč kosov. V letošnji sezoni smo na odru talentov imeli točke, ki so želele spodbuditi gledalce k razmisleku o okolju, dali smo pa glas tudi tistim, ki so pogosto preslišani. V produkciji ne naročamo hrane in zato ne uporabljamo embalaže, ampak raje pojemo hrano v naši restavraciji, ki se nahaja v prostorih Proposa.